Živijo. Zdravo in dobrodošli v Lidlovi Italijanci. Danes gremo nekam čisto blizu, gremo namreč na Rožnik, ki je naš domač hrib. Če pa slučajno še nisi, te vabim, da se prijaviš na Lidlov YouTube kanal. Poleg naših dogodivščin imamo ogromno uporabnih in zanimivih vsebin in tako boš lahko vedno na tekočem in nič ne boš zamudil. Jaz sem Mija. Danes ni lih idealno vreme, ampak gremo vseeno v kost, ker ne bomo zapravljali časa, da se valjamo po kavču in gledamo risanke. Raje pa imamo gost poslušati ptičke in veter. Res pa je, da v takvom vremenu potrebujemo malo več energije ali pa kakšno zunanjo spodbudo, da se spravimo ven. Imamo? Štorovke! A ste prepričani, da so to štorovke? Najtežje se je spraviti, potem smo pa vedno zadovoljni, da smo premagali gravitacijo kavča. A je te pošeč v gozdu? Ja. Samo da gremo v gozd, ne pa se nam nekaj zgodi. Ja. Kaj ti je bolj všeč? Kavčak, pa risanke ali gozd? Oboje. enkrat nekaj. Ne? Ja. Vsakega mora biti malo. Je prepreden s potmi, lahko dostopamo iz tivolske strani ali pa iz koseške in gremo zdaj po naši skrivni poti, tako da se bomo izognali tele makedamski cesti. Prvo. Danes imamo nove motivacijske prijeme, namreč Flori gozdni škratek pušča bombončke, zato ker sama pridno hodi. V takšnih izletih z otroci si vzamemo čas, raziskujemo, veliko se pogovarjamo, skratka ne hitimo samo na vrh. Na ta način bomo tudi zgradili kvalitetne odnose in pa se med seboj veliko bolj povezali. Evo nas pa smo na vrhu. Res smo tukaj na Cankarjevom vrhu, to pa zato, ker je tukaj Ivan Cankar 7 let prebival in ustvarjal. Kaj veš? Izlet na Rožnik lahko še dodatno popestrimo z obiskom živalskega vrta, lahko gremo v park Tivoli ali pa okoli koseškega barja. Pa imamo že prvi lep nedeljski izlet.